Katera so tvoje prve asociacije ob omembi imen Dejan Zavec? Prvo Štajerc, drugo Gabrančar, boks, desni triceps. I got a feeling that tonight's gonna be a good night. Torej, imam občutek, da bo prosojišnji večer res nekaj posebnega. A morda veste, koliko vas je iz te vaše konce danes tukaj? Iz naše občine nas je 550, iz ptujskega okoliša pa bistveno več. Sam pričakujem tam nekje do 5-6 runde precej previdno borbo. Mogoče bo Jaskijevič do tukaj kaj poskusil, ampak mislim, da nič kaj hujšega. Želel bi si sam, da bi se Poljak spustil v kak pretep, ker potem bi Dejan vrnil z obrestmi. Čakujem, da bo zmagal, ne? To je čisto naravno. Ne? Sicer je pa tale Poljak zelo samozavesten. Ne? Jaz sem pričakoval zmago, jaz sem celo napovedal šesto rundo, ampak je bil tako boljši, neprimerno zaslužen svetovni prvak in jaz sem prepričan in želim si, da se čim večkrat vrne tu Stožice. To je bila Slovenija v malem.